Dragi moji, en lep dobro večer vsem skupaj in dobrodošli na današnjem webinarju. Danes predstavljamo novi Shake One Pure. Gre za, v bistvu, kot ime pove, shake, ne, se pravi za eno tako stvar, ki jo pripravimo v temle shakerju. Je v bistvu napitek, ampak ni samo klasičen shake. Ima en kup enih koristnih stvari, ki jih bo danes predstavila naša strokovna sodelovka, magistra Mojca Perko. Mislim, da je to res njeno področje, da se je zelo poglobila in bo tudi z veseljem, mislim, da predstavila to super novost, ki jo imamo v Kaleviti od, mislim, da prejšnjega tedna. Tako da izdelek je na voljo, kot vidite, v takem večjem pakiranju, 500-gramskem pakiranju, so pa tudi taki manjši 30-gramski, se pravi za eno porcijo, tako da če vas je slučajno strah, da vam okus ne bi bil všeč, čeprav meni gre zelo prijeten, lahko najprej probate s tem, preden greste na balci tole večjo pakungo. Skratka, jaz bom pa zdaj počasi prepustila besedo Mojci Perko, ki nam je tudi pripravila eno prezentacijo, da bomo lažje sledili. Maja, hvala lepa za besedo. Danes imam čas, da lahko predstavim nov izdelek Shake One Pure in z velikim veseljem lahko povem, da sem ga tudi že sama probala, tako da bom delila tudi še to izkušnjo glede okusa, vonja, teksture in vse, kar spada zraven. Tako kot je Maja rekla, lahko si naročite tudi izdelek v manjši obliki, se pravi za preizkušanje, pred velikim pakiranjem, ampak vam lahko kar zagotavljam, da vam bo sigurno všeč. Govorimo namreč o proteinskem napitku za povečanje in ohranjanje mišične mase, ki je narejen na rastlinski osnovi. Beljakovinski prašek ima okus maline in bele čokolade, omogoča pa enostavno pripravo z rastlinskim nadomestkom mleka ali pa z vodo. V tem času, se pravi korona času, ki nam je v večini primerov močno spremenil življenjske okoliščine, namreč veliko nas dela od doma, otroci pa so se v veliki večini šolali kar nadaljavo. Tako da odrasli in otroci posledično vse manj gibljajo in posledica neaktivnosti je potem nazadovanje, tako v psihološkem kot tudi v fizičnem vidiku. In vse to vpliva na naše zdravje, ki je pa žal že pri marsikomu načeto. Nezadovoljstvo pa najlažje pozdravimo z nezdravimi prigrizki in s prenajedanjem. Jemo namreč preveč, kadar smo žalostni, živčni, preobremenjeni, ko nam je dolgčas in ko smo nezadovoljni. Hrana ima namreč, kot vemo, zelo močno čustveno noto. In če je takšnega čustvenega prenajedanja preveč, če je hrana nekakovostna, potem v sebe vnašate ne samo slabe substance, tudi veliko soli, slabih ogljikovih hidratov in nekakovostnih, morda celo škodljivih maščob. In to vas lahko kar hitro pripelje do šibkega zdravja in prekomerne teže. Nezdrava prehrana, neaktivnost v kombinaciji z slabim psihološkim stanjem je čarobni trikotnik, ki človeka sigurno pahne iz ravnovesja in slej ko prej v bolezensko stanje. Če že to ni dovolj jasen razlog, da nekaj spremenite v svojem življenjskem slogu, naj vas spomnim, da tudi letos poletje bo in vsi se ga neizmerno veselimo in upamo, da bo vsaj tako sproščeno, kot je bilo prejšnje. In zagotovo si ne boste dovolili, da bi vas odvečni kilogrami preprečevali do brezskrbnega uživanja na težko prigaranih počitnicah. Shake One Pure. To so beljakovine v prahu, v katerim so dodani vitamini, minerali, vlaknine in prebavni encimi, ki podpirajo zdravo presnovo telesne maščobe.
Okusni beljakovinski napitek ne vsebuje sirotke in je popolnoma na rastlinski osnovi. Izdelek je narejen tudi iz ogljikovih hidratov, ki ne povzročajo nenadnega povišanja ravni sladkorja v krvi. Shake One Pure je veganski izdelek, narejen brez sestavin živalskega izvora, brez umetnih barvil, brez konzervansov, brez soje, brez laktoze, brez glutena ali mlečnih beljakovin. Pa poglejmo, kakšne so te učinkovine oziroma iz česa je izdelek sestavljen. V prvi vrsti so tukaj veganske beljakovine in sicer govorimo o izolatu graha in riža. Beljakovine, kot vemo, prispevajo k vzdrževanju in povečanju mišične mase med samo dieto, prispevajo pa tudi k ohranjanju zdravih kosti. Beljakovine so odlične tudi za regeneracijo mišic, če jih spijete takoj po treningu oziroma po športni aktivnosti. Dodani so pa tudi ogljikovi hidrati. In sicer matrica ogljikovih hidratov palatinoze ne povzroča nenadnega povišanja ravni sladkorja v krvi, kar pa je, vemo, ključnega pomena pri zdravem hujšanju in presnovnih bolezni, ki so vezane z ogljikovimi hidrati. Pa, če pogledamo, beljakovine in pa ogljikovi hidrati niso edine sestavine v našem izdelku. Dodan je namreč še kompleks vitaminov in kompleks mineralov. Iz prve tabele vidimo, da je kompleks vitaminov sestavljen iz 6 vitaminov B, iz vitamina C, vitamina D3 in vitamina E. V kompleksu mineralov bi pa izpostavila predvsem cink in pa krom. Namreč cink ima pomembno vlogo pri presnovi maščobnih kislin, krom pa ima vlogo pri presnovi makrohranil. Prav tako pa prispeva k vzdrževanju normalne ravni glukoze v krvi. Dodan je tudi inulin. Ta je pridobljen iz cikorije in podpira normalno delovanje črevesja. Te vodotopne vlaknine stopijo v črevesje v nespremenjeni obliki, kjer služijo kot odlična prehrana za razmnoževanje uporabnih bakterij in zavirajo razmnoževanje škodljivih bakterij v črevesju. Zmanjšujejo tudi nastajanje strupenih snovi in podpirajo normalno delovanje prebavnega in imunskega sistema. Dodani pa so, naj povem, še tudi prebavni encimi, ki so izrednega pomena v tej mešanici. Namreč bromelain in papain pomagata pri razgradnji določenih proteinov in s tem podpreta telo in prebavni sistem. Shake One Pure lahko uporabljamo v najrazličnejše namene. Pa poglejmo, kaj so tiste glavna pereča vprašanja pri našem prehranjevanju. Velikokrat se namreč zgodi, da se znajdemo v časovni stiski, da nam zmanjka časa, da si pripravimo zdrav in okusen obrok. Tempo življenja je žal vedno hujši in hitrejši. Potem je tudi, da nam zmanjkajo ideje za obrok, ki naj bi bil optimalen za uživanje po določeni vadbi, po treningu. Ali pa recimo, da ste med tisto množico ljudi, ki enostavno zaužijajo premalo beljakovin. Shake One Pure, torej, lahko uporabljamo zelo raznoliko in zelo koristno. Namreč, v prvi vrsti je lahko to zdrava malica, kadar smo v časovni stiski in kadar nam zmanjka časa. To pomeni, eno merico proteinskega napitka si stresete v šejker in dodate v drugo posodico še vodo ali pa rastlinsko mleko. In le tega zmešate v tistem trenutku, ko ga potrebujete. Ali je to v službi, kjer ste prenatrpani z časom in nimate možnosti zaužiti malice, ali pa ste mogoče na poti, ste v avtomobilu, je to lahko zelo, zelo priročno.
Potem druga možnost za zaužitje tega napitka je lahko zvečer. Zvečer, kadar ne želite vnesti v telo preveč kalorične hrane, in taka ena lahka večerja vam bo vsekakor omogočila miren in zadovoljiv spanec. In med spanjem bo potekala mirna in dobra regeneracija v telesu. Če smo že pri regeneraciji, je pa seveda Shake One tudi odlična izbira po treningu, po vadbi. Namreč takrat boste regenerirali svoje mišice prav z tem napitkom. Za tiste, ki pa želite shujšati, bi vam pa svetovala, da je to lahko odličen pripomoček pri shujševalnih dietah. Namreč z beljakovinami boste ohranjali mišično maso med samo dieto in je lahko to nadomestek enega od obrokov v dnevu. Ne pozabimo seveda tu na vegetarijance in na vegane. Namreč ravno za to skupino ljudi je to odličen pripravek, da se zadovoljijo vse osnovne potrebe po beljakovinah. Je lahko to en odličen dodatek k njihovi prehrani. Potem bomo ženske predvsem razumele še tisti sladki del dneva. Namreč, ko si zaželite nekaj sladkega, je lahko ta napitek izredno dobro nadomestilo nezdravega sladkega prigrizka. Namreč, če ga zamešate skupaj z mlekom v mešalniku, se potem tako fino, gosto, lepo speni in lahko rečem, da je tako kot en tekoči sladoled. Prav tako je recimo primeren tudi vse za tiste, ki so občutljivi na mleko in mlečne izdelke, namreč ne vsebuje sirotke, in pa praktično za vse, ki želijo nadomestiti obrok, ki želijo zmanjšati občutek lakote, kadar jim primanjkuje časa. Tako da, kot vidite, je zelo širok, ima zelo široko možnost uporabe in ga je vsekakor smiselno nekako vključiti v vaš vsak dan in ga takrat, ko ga najbolj potrebujete, tudi uporabite. Malo bolj podrobno bi se mogoče še dotaknila, ker smo ravno pred poletjem in se veliko vprašanj vrti okrog hujšanja. Bi vam povedala, kako lepo se dopolnjuje namreč še z drugim izdelkom, ki ga imamo na razpolago in to je Burn One. Namreč gre za odlično kombinacijo, kadar se odločite za zmanjševanje telesne teže. Recimo, da se odločite za mesec dni spremembe, bi zato potrebovali dva takšna paketka Shake One Pure in pa en Burn One. Uporaba bi bila pa naslednja. Namreč Burn One se spije enkrat na dan in ta vam bo pospešil presnovne procese in vam dal energijo. Tako da priporočam, da ta napitek spijete v dopoldanskem času, namesto mogoče kavice, da vas poživi, ali pa ga uporabite tik pred treningom, da vam bo dal še dodatno energijo za vaš trening, ki ga boste potem odlično lahko oddelali. Po treningu pa, kot smo že rekli, je pa lahko to odličen napitek za regeneracijo in pa kot nadomestek enega obroka v dnevu. In če boste zamenjali en obrok z tem nizkokaloričnim napitkom, ki vsebuje 105 kilokalorij na en odmerek, boste tako znižali dnevni količinski vnos in rezultat bo zagotovljen. Tako da jaz upam, da smo skozi ta naš pogovor nekako zaobjeli, se pravi pomen tega napitka, namen tega napitka in da ste tudi zaznali kakovost učinkovin, ki so v napitku dodani in da vidite tako vse splošno in široko uporabo, kot jo vidim tudi jaz v tem izdelku. Lepo bote, en lep večer želimo sam skupaj in še enkrat hvala za udeležbo in se vidimo čez 14 dni, upam, v isti zasedbi ali pa še v kaki bolj številčni. Čau, čau, lepo. Čau, čau.
Na svidenje, lep večer. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.